lot of stuff to see. I think Vallanta, to pomeni vse, za kim boliti teren. In vse, kar je alpin, je tudi precej lažje. Se pravi, če gledamo tale oblačalnik 6-meterski, ima težo nekje 740 kg, alpin varianta je pa malce lažja, s tem, da je možno tam samo mehanski zamik od meje, ima pa nekje okrog 540 kg. In če gledamo tega, ko se je zelo mimo meni odpeljal z vlečeno varianto 8 metrov delovne širine, kaj? Avtora tudi pokosil. Ja, izvimo, samo anvo. Kaj imate danes to? Danes je demo tule občini Radomlje. Predstavili našo seneno linijo. Malo alpinskega programa, pa tudi delno ravninski program. Povabili smo neke naših gostov iz tujine. Obiskali so nas partneri iz Danske, partneri iz Švedske, pa eni novi partneri iz Turčije. Tako da danes vreme nam bo služilo, ne? Razmere so to prave, tako da zdaj še sam pričakujemo, da prije dosti ljudi, pa lahko začnemo zadevo. Kam pa drugače prodajate vse te vaše izdelke? Zdaj, naši, recimo 20% našega prometa je prodaja v Sloveniji, ostalih 80% izvozimo. Naši največji izvozni trgi so Avstrija, Švica, Nemčija, Norveška, Nizozemska, Nova Zelandija, Japonska in tako dalje, se pravi, samo ti največji, najzahtevnejši trgi, tako da imamo tudi v našem programu, recimo, produkte, profesionalne produkte, vsaj med obračalniki do 15 metrov delovne širine. Od letos naprej smo zadevo tudi v program dodali še nek 11 obračalnik z 11 metri delovne širine, ki nekako pokrije še več trgov, kot pa s tem 15 metrom. Zdaj recimo te 15-metrski obračalniki se izvozijo večinoma na Nizozemsko, v Nemčijo, na Novo Zelandijo, na Japonsko, v Kanado. Zdaj ta 11-metrski obračalnik, z njim pa ciljamo tudi na, recimo, na slovenski trg. Testirali smo obračalnik tudi v Švici, kjer je pokazal tudi zelo dobre teste na, med delom v Strmini. Tako da tudi za Slovenijo bo ta obračalnik izredno zanimiv. Zdaj, v petek, ta teden smo imeli tudi dan odprtih vrat na Sipo, kjer so si lahko obiskovalci ogledali komplet našo proizvodno, celoten prodajni program. Predstavili smo tudi nekaj novosti, med drugimi so bile predstavljene novosti, ki so bile že na sejmu v Agritehniki 2015. Zraven pa smo še predstavili dva nova zanimiva stroja, tudi predvsem za slovenski trg, se pravi novo generacijo čelnih alpin kosilnic z varjenim kosilnim grebenom, ter nekoliko manjši, recimo vstopni model dvorotorskega zgrabljalnika z 6,5 metri delovne širine. Tako da je tudi zanimivo za slovenski trg, saj je stroj nekoliko lažji, nekoliko bolj agilen, manjši premer rotorja, se pravi še boljše prilagajanje terenu. Za te stroje pa pol tudi potrebno malo močnejše traktore imeti, ne? Ja, seveda, zdaj recimo za naš... Kolkši zetor pa IMT ne pride poštev. Tudi, recimo za naš alpinski program, rečemo tako, da nas so naši stroji primerni za traktore do 3,5 tone, kar se tiče alpin programa. Tudi recimo v alpin programu lahko rečemo, da je SIP eden izmed redkih proizvajalcev, ki še proizvaja stroje, recimo vsaj obračalnike od 2,3 metre delovne širine, 3 metre pa pol delovne širine, ki sta tudi najlažja v tem segmentu,
pa tudi recimo alpin program pri obračalnikih gre tudi do 6 metrov delovne širine. Pri kosilnicah čelne in stranske kosilnice je od 2,20 m, 2,60 m do 3 metrov delovne širine. Pri zgrabljalnikih sta pa ta najmanjši je s 3 metri delovne širine za, s fiksnim priklopom za maksimalno stabilnost na strmih pobočjih. Potem naslednji je 3,5 m z gibljivim priklopom. Ta dva sta nekako tem alpinskem segmentu, potem pa že sledijo enorotorski zgrabljalniki v 3,6 m pa dalje. Potrebna moč za te stroje je že recimo za kosilnice z 2,20 m delovne širine, stranska kosilnica, ki bomo danes tudi videli med delom, je že manj kot je recimo nekje 35 konjskih moči. Že zadoščuje. Tako da ti starejši traktori so že zadostni že malo zadosti moči za gnanje takšnega stroja. Današnja demonstracija bo potekala oziroma poteka na kmetiji za Laznik v sodelovanju z strojnim društvom, strojnim krožkom Domžale in v sodelovanju z kmetijskim centrom Lah, ki je tudi zastopnik za traktorje New Holland. To je današnja demonstracija, predvsem predstavitev strojev SIP v kombinaciji s traktorji New Holland. Zdaj, vse naše demonstracije izvajamo skupaj z SIP demo timom. Predstavnike tega tima bodo danes videli v kombinizonih SIP. Je pa to nekje skupina od 5 do 10 ljudi, ki obiskujejo te dogodke oziroma nudijo podporo tudi našim trgovcem, da se stroji pravilno nastavijo, da se stroji pravilno potem izvaja, da vse v bistvu poteka kot utečeno. Pol tudi po sejmih hodijo pa to. Ti tudi skrbijo za postavitve sejmov, skupaj z njimi obiskujemo tudi naše partnerje po tujini, tako da tudi recimo po našim partnerjem oziroma strankam v tujini zagotavljamo res tisto 100% podporo pri zagonih strojev, pri podporah na demonstracijah, pri podporah tekom šolan in tako da so res vsi naši trgovci, tako po Sloveniji kot po tujini, maksimalno usposobljeni tudi sami, kasneje tudi stroj pravilno prodati, pravilno nastaviti in ga seveda zagnati tudi pri končni stranki. Pa tudi če je potrebno, pa tudi servisirati, ne? To tudi malo tako, to tako, zato pa skrbi naš servis, ki je pa tudi recimo del tega demo tima, ne? Tako da lahko pokrijemo vsa področja in servisiranja, od servisiranja, šolanja, zagona. Ta pa je veliko. To je pa sam za dre. Please. Of course, each disc has that system of rapid change of knives.
There is no inner slider. The slider behind the gearbox, not by the side. All driven system is protected, so like standard equipment, and the quick change of the knives is standard. So here we implemented like 9-10 features, which probably the closest competitor has only half. Yeah. As a standard technique. By some other companies, you even cannot get it like option. Yeah. For instance, Hettinger, there is no protection at all. This more. It's working. Трябва да имам мене гитарка, да го наем, а съм ще деша ум да пяна. Мама ти си на бъде, си ви на паране. Може че риле, да? Ме се зди да ја очакам право да ја замакне за 30, 40 да ја замакне. А шрек? Ја, мислам два, кода гри за... Се ме там налеја, ја бар па долу шиба, видиш што нам болца. За мео, а? А ја, нама ја. Виж да ја брсам... Брсам, а горке. To si pa že skoro je male. Si pa že skoro je male proti kolesu. Ja, evo, lej. Tu platnika so še. To pa ja. Koliko ima toliko žrebcev noter? 160. Aha, to je 660. To pa je, ja. Tevko brane. Hvala. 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 Jaz sem pa glih te vprašati, kam ste konje pas dale. Še predal, kaj lahko. Jo, meni smo si tri osnili. Ja. Sliki, sam, če nimaš film, a imaš film not. Film imaš not. Ne, kartico imam. Superca, evo. In to kar leti na mašino, ali kaj? Ja, kar gre. Sam na pedal pa tisne še. Pa gre. Pa gre. Dobro je to.
Zelo felek. Ha? Zelo živo. Zelo dosti felek. Ja. Še več ga rad. Ja, ne. Ne. Je že kar mehne zva, ampak veš pa. Je pa dober. Evo, pa boš imel pokošen travnik, ti ne treba kositi. Ja, sej, sam, jaz bi kožil širil vse po spravu. Že, ne? Dovas pa še enkrat, pa doji dovas, doji čim dovas dobro. Mi imamo za idar, mi imamo idar reakcijo, imamo kar imamo. Sej, pa nisa že malo prepozal. Vaj že prej... Ne, ide glihta prava. Glihta prava. Imel. Glihta prava? Ja, ne. Sej tudi prava, sam ga rodi sneg zjebov, pa se bo kar vse dit uleže, kako rad. Najprej en dober dan, pa bom mi začeli s to našo demonstracijo, če ste za to. Ja. Da sliš se? A se kaj sliš? Tukaj ja, ampak tam pa ne. Še enkrat, en dober dan v mojem imenu Stojnega Kroška Domžale, tovarne SIP, kmetijski center LAH, ITRO in bi imeli začeli s to demonstracijo, ki bo vodila Ivanka, potem se pa dobemo tam prhudma na unmo prizoriš, ki tam, ki bo ta demonstracija končana. Hvala lepo v mojem imenu. Lep pozdrav vsem skupaj. Najprej ena lepa zahvala Stojnemu Krošku Domžale, predstavniku, predsednik Stojnega Kroška, ki je govoril zdaj pred mano, gospod Rems, ki smo se že dogovorili za tele demonstracije, že mislim, da se dogovarjamo ene dve leta, a ne? Pa je bil čist nasrečen, ko nismo prišli z datumim skupaj, ker so vsi drugi bili prej, ampak evo, danes smo organizirali. Hvala lepa kmetiji za Zalaznik Hudman, kjer se nahajamo, kjer so nam prijazno po odstopili travnik in pa potem naprej gor, ko bo konec te predstavitve, kakor je že gospod Rems prej povedal, tudi en konc pogostitve. Kdo smo, kaj smo in kaj bomo danes pripravili? Se pravi, mi smo tovarna SIP z našimi priključki, se pravi kosilniki, obračalniki, zgrabljalniki, potem ITRO Šture z svojimi traktorji New Holland, in pa prodajalec, ki prodaja traktorje in pa naše SIP-ove priključke, to je kmetijski center LAH Komenda. Naj se zahvalim vsem, ki ste se danes udeležili te predstavitve, se prav tako obiskovalcem, kot vsem prijaznim uporabnikom naših strojev, se pravi našim kmetom, ki so pripeljali stroje kar od doma, tako da ni bilo potrebno pri nas neke logistike in voziti strojev iz tovarne. Se pravi, vse, kar danes vidite, je že od končnih kupcev oziroma od uporabnikov, kateri nam vedno radi priskočite na pomoč pri organizaciji naših predstavitev. Kako bo potekal današnji dan? Se pravi, prvo, kosilniki, obračalniki, zgrabljalniki. Kdo smo? Smo strokovnjaki za košnjo in spravilo travinja. SIP je največji slovenski, ponavljam, slovenski proizvajalec kmetijske opreme s sedežem v Sloveniji, to je v Šempetru v Savinjski dolini. Dolga tradicija nam omogoča, da lahko izdelavo kakovostnih in robustnih kmetijskih strojev gradimo naše bogate izkušnje in strokovnost. Glavni program sestavljajo kosilnice, obračalniki, zgrabljalniki. Naša vizija je razvijati vrhunske stroje za košnjo in spravilo travinja, ki ustrezajo zahtevnim uporabnikom, ter jih približati vsem našim kupcem. Kmetijski stroji SIP so poznani zaradi enostavne uporabe in edinstvene robustne konstrukcije, ki zagotavlja zanesljivo delo. Najsodobnejši program sedene linije nudi profesionalne rešitve dvem specifičnim skupinam uporabnikov. To so poklicni izvajalci in profi kmetje,
območju obdelujejo velike kmetijske površine in potrebujejo brezkompromisno učinkovitost. In pa samostojni kmetov, lastnikov manjših površin in na teže dostopnih in hribovitih področjih, ki potrebujejo lahke priključke. Več kot 80% proizvodnje izvozimo v 55 držav v Evropi in zunaj nje. In ko sem omenila, da izvažamo, naj tudi pozdravim danes, nismo samo iz Slovenije prisotni, ampak so prisotni tudi naši kupci iz Turčije, Švedske in Danske. Ti naši kupci prihajajo k nam vsako leto, da vidijo te predstavitve, da vidijo, kako poteka delo pri nas v Sloveniji in imajo razna šolanja. Naslednji, ki se bo predstavil, je firma Kmetijski center Lah. Kmetijski center Lah Sklanca pri Komendi je danes doma v Sloveniji in tudi prek meja poznano podjetje. Ustanovljeno je bilo 1994. leta. Že od ustanovitve ima svoje prodajno-servisni programo tudi celoten proizvodni program podjetja SIP Šempeter in že od začetka je Kmetijski center Lah podjetje, ki ga je ustanovil pred 22 leti, danes daleč na okrog poznani predsednik konjeniškega kluba Komenda, kmetijskega sejma in častni občan Komenda, gospod Lojze Lah, ki je med prodajalci Slovenije proda največ SIP-ovih izdelkov in največ traktorjev New Holland. In gospod Lah je danes tudi med nami. S firmo SIP Kmetijski center Lah izredno dobro sodeluje, prav tako pa tudi s firmo ITRO, ki je zastopnik proizvajalca traktorjev New Holland. Je pa podjetje Kmetijski center Lah poznano tudi po servisiranju izdelkov podjetja SIP in traktorjev New Holland. Zato je podjetje vedno dobro založeno tudi z rezervnimi deli prodajnih izdelkov. Še posebej pa velja izpostaviti njihovo svetovanje in nudenje strokovne pomoči kupcem. Pozornost, skrb in spoštovanje kupcev pa podjetje Lah izkazuje pri nakupih, njihovem podjetju tudi s kreditiranjem nakupa strojev. Skratka, v Kmetijskem centru Lah Komendi je kupec vedno kralj. Zato danes skrbita in nadaljujeta dosedanjo poslovno tradicijo mlajša Tjaša in Tomaž, ki bosta kmalo poslovanje Kmetijskega centra Lah nadaljevala v novih prostorih, sedaj so na Klancu pri Komendi, potem pa se bojo nahajali v potoku pri Komendi. Zato ste vsi vljudno vabljeni na njihovo otvoritev, ki bo v kratkem. Zdaj bi poprosila naše predstavnike, se pravi naše demonstratorje, da bojo začeli kar s prikazom najprej košnje, potem obračanjem in zgrabljanjem. Ako sem že na začetku omenila, imamo za dve skupini naših kupcev strojev, se pravi ta večje in manjše. Ampak nimamo še vsega ta večjega danes tukaj predstavljenega. Nekateri ste bili na naših predstavitvah, tale predstavitev od večjih je danes v Sloveniji že četrta. Na ostalih ste lahko videli tudi druge kombinacije, od kosilnikov 9-metrskih kombinacij, potem obračalnikov do 15 metrov in zgrabljalnikov 10 metrov. Prvi, ki se bo predstavil na traktorju T6 iz firme ITRA Štore, z dvim kosilnikim frontnim in stranskim, obema z prstnim rotilnikom. Kosilnice so last gospoda Gregorca iz Snebari. T6, serija T6 obsega 7 modelov, od 120 do 175 konjskih moči, modele 120, 140, 150 in 160 poganjajo 4 valni varčni FPT motori. Modele 155, 145 in 175 pa poganjajo 6-valni PTF motori. Serija ponuja 2 menjalnika, stopenjski, elektrokomand, 4 postavami pod upravljenjo in brezstopenjski avtokomand, katerim je tudi danes pripet za kosilnice. Ta menjalnik odlikuje enostavno upravljanje in nizka poraba. Traktor pred nami pa je opremljen tudi z navigacijskim sistemom za popolno samodejno vodenje traktorja, kar precej olajša delo, saj na polju ali travniku sam izračuna število potrebnih prehodov,
S tem pa nadzira smer vožnje, ne boste verjeli, do 2 cm natančno. Voznik tega traktorja je gospod Jaka Korenjak, ki je tudi predstavnik firme Itra iz Štor, ki vam bo potem tudi poleg Lahovih, ki so danes tudi kot prodajalci tako traktorjev kot kmetijskih strojev SIP, opremljeni z cenikom in z vsemi informacijami, ki jih boste potrebovali. Na prednem, na prvem kosilniku, kakor sem omenila, je bil priklopljen predni kosilnik 3 metre delovne širine z prstnim gnetilnikom in pa stranski prav tako z prstnim gnetilnikom, z sredinskim opetjem. Kaj pomeni gnetilnik? Gnetilnik travno bilko nalomi, vlaga izparine je 30-40% prej in prihranjeno je eno obračanje. Ostali stoji, ko vam na čarno omesku se bodo vozili, naj gremo kar na pa drugi traktor. Na drugem traktoru je pripeta kosa z stranskim opetjem Risk Alp 220. To je gospod Janez Razbošek, lastnik te kose. Pripeta je pa na traktorju T4 75 Power Star. T4 serija se deli v dve podseriji. To je Power Star, ki zajema lažje modele od 55 do 75 konjev. Kajti toliko moči tudi potrebuje ta kosilnik, se pravi od 55 konjskih moči naprej. Od 55 do 115 konjev pa je večja serija z menjalnikom Dual Command. Power Star je zelo uspešna serija v Sloveniji, saj je primeren za vsestransko uporabo na kmetiji. Traktor je kompaktnih mer, okreten, in s komfortno in pregledno kabino, zmogljivo hidravlično dvigalko in varčnim 4-valnim motorjem. Spustil delo, traktorja ne bomo predstavljali, ker ni v Holand, pač pa smo pripeljali ta gorski traktor kar iz Sipa, to je naš traktor Pasquali. Mi ga uporabljamo za gorske predstavitve. Na njemu pa je predstavljena ena od gorskih kosilnikov in sicer disk 260F Alp. Ti kosilniki so namenjeni za te gorske reverzibilne traktorje. Najmanjši je delovne širine 2,20 m. Tukaj imamo kosilnik, tako kot vse ostale v oljni kopeli, z hitro menjavo nožev, varovanjem vsakega diska posebej, z možnostjo zamika levo ali desno, se pravi, če je na strmini, ga lahko spravimo tudi pod kakšen ta električni kabel, se pravi pod električnega pastirja, ali pa če imate košnjo, ko ste v ovinek, da si lahko ta zdrs popravite, da ostane, da od zadaj je vse lepo pokošnjo. Se pravi, prvo bodo tile naši vrli fanti demonstratorji lepo vse skupaj pokostili, zatem bo sledilo obračanje in pa zgrabljanje. Strne, ob popolni stabilnosti, hitrem spreminjanju nastavitev ter enostavnem vzdrževanju. Potem, ko bo pokošeno, boste lahko šli na travnik, ki sem upozorila, ampak vidim, da ste lepo pridni in vsi čuvate na svojo varnost, naj tako tudi ostane, dokler so stroji v delovanju. Boste potem lahko šli, pa boste videli, kakšna je razlika tam, kjer so kosilniki opremljeni z gnetilnikom, kako izgleda ta odprta trava in kakšna je razlika tam, kjer kosilnik je samo, se pravi, kjer je brez gnetilnika. Gnetilniki se delajo dve vrste. Tukaj imamo danes predstavljene prsne, se pravi, to je za tele vrste prav, kar vidimo tukaj. Če pa imate detelje, so pa gnetilniki gumi izvedbe. To pomeni, da travne bilke stisne skupaj. Imate tudi možnost regulacije, se pravi nastavitve, kako želite, da so te bilke stisnjene oziroma nalomljene. Ker pri detelji je pomembno, da listi ostanejo na bilki.
veliki, da jih nese se klav. Tukaj imamo pri teh kosilnikih vijačen kosilni greben, je domišljen in izpopovjen. Med košnjo je ključnega pomena, da vas sveža pokošena trava ne ovira pri nadaljnem delu. Zato smo zasnovali kosilni greben s posebno oblikovanimi diski, ki zagotavljajo hiter in učinkovit pretok krme tudi pri košnji v nagibu, kakor vidimo danes tukaj. Se pravi, ni samo za ravninski del, ampak tudi za kombinacije. Posebno oblikovani diski so iz visoko odpornega protiobrabnega jekla Hardox debeline 4 mm, kateri zagotavljajo odlično odvajanje krme. Kosilni greben kosilnice je na vsakem disku zavarovan za vmesno prirobnico, ki je tudi pri preobremenitvah diska varuje greben pred poškodbami. Izvedba zagotavlja hitro menjavo varovalnih medeninastih čepov in brezhipno nadaljnje delo. Opcijsko vam je na voljo tudi hrbtna ojačitev grebena. To pomeni, da je na vsakem disku dodatni drsnik, ki vam ojača greben oziroma vam zaščiti, če imate peščena tla, da se ne poškoduje sam greben. Serijsko je ograjena hitra menjava nožev. Se pravi, pri vseh naših diskastih kosilnicah ni potrebno vijačiti ven nože, ampak nož s ključem obrnete, kot poznate s nabobnastim sistemom in je menjava nareta. Zaobljeno oblikovani in dodatno varjeni drsniki iz izjemno odpornega borovega jekla zagotavljajo dolgo življenjsko dobo in odlično zaščito tako grebena, kakor diskov. Se pravi, mi imamo zdaj danes predstavljeno, če pogledamo od ozadij, na ta manjšim traktorju stransko petje, to so kosilniki z delovno širino 2,20 m, 2,60 m in pa 3 m. Tukaj lahko kosite po hribu navzdol do 35 stopinj, po hribu navzgor 45, celo 90 stopinj imate lahko koso za kakšno vejevje, ampak ne predolgo, kakor sem že prej omenila, je komplet greben v oljni kopeli. Če pa pogledamo tole kombinacijo, kjer je ospredaj frontni kosilnik in odzadaj stranski, tukaj je pa sredinsko opetje. Mogoče še nekaj o same hitrosti. O nekem povprečju se lahko kosi tam približno 18 km na uro. Če ste pogledali, kaj tole jug stran, ko smo imeli zadnjič predstavitev tišini, pa potem je še bilo na kmetijski oddaji, so fantje kosili z 28 km na uro in brez problema tudi večja masa, ko je bila, je trava bila lepo in čisto pokošena. Naj omenim, podjetje SIP ima vsak teden skoraj tele predstavitve. Vse poteke teh predstavitev lahko pogledate na naši spletni strani. Prav tako si lahko pogledate datum, kjer so sejmi. Za nami je uspešen del spomladanskega dela, se pravi sejma Komenda. Pred nami je Gornja Radgona, ki je tam okrog 20. avgusta. Jesenski del Komende je ta prvi teden v oktobru, tako da še bomo se videli na sejmih. Predstavitve, kakor sem omenila, smo imeli z večjo kmetijsko mehanizacijo v Tišini, potem je bila na Polzeli. Dva dni nazaj smo imeli v SIP-u dan odprtih vrat, ki je že kar tradicionalen. Vsak prvi petek v maju, se pravi po prvomajskih praznikih. Naslednje predstavitve, ki jih imamo, si jih pogledajte na naši spletni strani. Mogoče naj sam omenim te leta večje, kar bodo v mirni peči. Bomo imeli nekje v 6. mesecu, se pravi tam okrog 3. 6. Potem imamo v Ribnici na Dolenjskem 3. 7. Vmes pa še nekaj manjših, kako sem prej omenila, je vse na naši spletni strani. Prodaja SIP-ovih strojev. Iz SIP-a nimamo direktne prodaje. Smo pomoč vsem prodajalcem, ki so navedeni
na naši spletni strani, se pravi našim serviserjem, našim vsem kmetijskim prodajalnam, kmetijske zadruge in ostalim prodajalcem, ki imajo vsi certifikate za prodajo naših strojev. Vsi ti prodajalci in serviserji imajo pri nas vsake dve leti, takrat, kada mi se ima Hanover, obvezna šolanja. Se pravi, prodajalci ne samo, da vam stroje prodajo, morajo vam svetovati, kakšen stroj je najbolj primeren za vašo kmetijo. On vam bodo pa lahko mogočili, če jim bodo podali čim več podatkov, se pravi, za kater traktor kupujete stroj, kako površini imate, se pravi, koliko hektarjev, imate hrib, imate ravnino, vse to je potrebno povedati, da boste na koncu zadovoljni tako vi kot prodajalci in pa tudi mi. Pri nas v SIP-u imamo tudi direktno prodajalno rezervno delo, se pravi, lahko tudi po telefonu naročite, dobite, imamo tudi svojo servisno službo, prav tako pa imajo naši prodajalci oziroma serviseri, ki so prisotni po celi Sloveniji, so vedno dosegljivi, tako da kadarkoli, karkoli potrebujete, lahko kar hitro dobite. Se pravi, mi smo pa z rezervnimi deli tudi nekje v središču Slovenije, tako da odkodarkoli se pripeljate, lahko rečemo, da ste v slabi uri pri nas. Še to, vsi naši stroji so opremljeni z kardanom. Vsi naši stroji imajo 2 leti garancije. In kakor sem omenila, ko kupite stroj zdaj za nekaj majhnega, tist, kar so tračni vračalniki, kar je že samo umevno, kako se priklopi, kako rakovati z njimi, tist ravno ne, ampak vse ostalo, vam pa morajo prodajalci priditi, povedati, kako rokovati strojem, ker vi to potem tudi podpišete, da ste bili seznanjeni s tem. Te listine nam morajo prodajalci vrnati in še nekaj, po celi Sloveniji je enotna maloprodajna cena. Ceno vedno povemo z DDV in tudi povemo, kaj je možno še dobiti kot dodatno opremo. Če se vrnem na tole ta večjo kombinacijo delovnih širin, frontni kosilnik se da dobiti od 2,70 m pa do 3 m, če ni brez letilnika, novost bo letos je bila predstavljena tudi v Hanovru 3,40 m delovne širine brez letilnika, potem pa z letilnikom 3 m in 3,40 m, tako z prstnim kot z gumnim letilnikom. In pa stranski kosilniki brez letilnika delovne širine 3 m, delovne širine 3,40 m do delovne širine 3,80 m, in pa v kombinaciji je možno dobiti delovno širino vse do 10 metrov. Se pravi, predstavljati si ospreda en tak kosilnik, kot je tukaj, in še iz strani, iz vsake strani, levo in desno, 2 kosilnika. Se pravi, pridemo do kombinacije 10 metrov. Ko pa imamo v transportu, če še to omenim, če imamo v transportu z sredinskim opetjem opeto kosilnico, pride pod kotom na vznoter nekje 120 stopinj, se pravi, pride v neko točko G, to pomeni, da je točno središče traktorja. Če pa pogledamo ta manjši traktor, ker ima stransko kosilnico z stranskim opetjem, pa gre v transportni položaj po končno, se pravi, tam nekje 90 stopinj. Mislim, gospod Zalaznik, zelo zadovoljen, ker takle hiter ne vem, a je že imel kdaj pokošeno. Mogoče bi ga tudi povabila, da stopi do mene, verjetno vas bo tudi kaj pozdravil. Tak da, gospod Zalaznik, lepo prosim do mene, da ne bom samo jaz suhoparna, izvolijo. Dobar dan vsem gledalcem, obiskovalcem. Ja, tala parcela tokla hit ni bo pokošena, sam jaz hitri hodem. No kribr ne, no dupa fajn. Ja, res, potem pa vas vabim doma na kmetijo, da ga tam nekaj popijemo, ma pojemo. Tole bomo pa popolnje noc zvozili. Zvečer, če bomo zmožni, če pa ne, pa jaz ne vem, kako bo. Hvala, no. Hvala lepa za besedo, tudi našemu gostitelju. A veste, lepo je po Sloveniji, mene naši izvozniki včasih malo čudno gledajo, ki podirja, ti dobiš
toliko teh kmetij, ki so pripravljene ti odstopiti travnike, potem pa da še vzdušje takšno kot je. Ampak vse vete, Slovenci, kadar je potrebno, znamo skupaj stopiti, znamo pomagati en drugemu. In to je bilo včeraj prav prijetno, ko smo z gospodom Zalaznikom se pogovarjali na njegovi kmetiji, ko vidiš, da vsi sosedje okrog, da so si z roko v roki, da se ne gledajo grd, da sploh ni problema danes, kje bo kjer parkiral. To je tisto, kar šteje. In res sem vesela, tudi včasih, kdo te vpraša, je pa kdo hodi to gledat, se ja vsi vejo, kako se kosi. Ne, ni samo to, da se pride pogledat, je tudi eno prijetno druženje. Zato se vedno udeležite recimo teh sejmov. Mogoče komenda, a vete, takrat je bolj za nas prodajni sejm, pa nimamo toliko časa, bom rekla, malce grdo začvehat z vami, ampak v Radgono ste vsi lepo vabljeni. Vedno še vsak, ko je prišel na naš štand, je dobil malce tekočih zadev, da ne bom reklame delala za karkoli, a ne. Tudi malce več se lahko takrat pogovorimo z vami. Danes nam je tukaj ekipo, kjer vidite, da piše gor, ali imajo te kombinizone sitove ali jakne. Vsi vam bomo potem na voljo za tehnične podatke, se pravi za cene, za tehnične podatke za strojo. Prav tako so pa tukaj Lahovi, se pravi Tomaš in Tjaša, ki bo ta tudi postregla z vsemi informacijami, tako od traktorjev pa do strojev. Mogoče prej sem omenila, da v Sipu nimamo direktne prodaje, naj povem pa, da nudimo možnost financiranja preko SKB. Tudi, če niste komitent SKB-ja, lahko organiziramo, vam pošljemo predračun in imamo možnost polovičk ali tretjink brez obrestnih. Kaj to pomeni? Če stane nek stroj 10 tisoč evrov, plačate to vrednost. Polovico plačate takoj ob prevzemu stroja, polovico pa drugo leto ali pa tretjinko, se pravi 33,33% 2016, enak znesek 2017 in enak znesek 2018. Prav tako vam tudi nudijo financiranje v kmetijskem centru Lah, ne samo za naše stroje, pač pa tudi za traktorje. Tako da karkoli vas bi zanimalo, pa tamle pri mizi so tudi prospekti, tako da si lahko vzamete. Pa tudi potem, ko bo konec tukaj na travniku dogajanja, ne odid domov, ampak se bomo pomaknali, tako kot je rekel prej gospod Zalaznik, na njegovo kmetijo gor, kjer je poskrbljeno tudi za kaj okrepčati se. Mogoče še samo to, ko smo še pri kosilnikih, v Sipu še vedno delamo bobnaste kosilnike, ampak samo v manjših izvedbah. Bivšo roto 165 je nadomestil roto 170 in bivšo roto 185 je nadomestil roto 190, oziroma z imenom Dram. Kakšna je razlika? Še vedno so vsi ti obe kosilnice z po dvema bobnoma, na vsakem bobnu po trije noži. Razlika je edino v tem, da prej je bila na vrhu pločevina, zdaj je pa kompletni kosilnik prevlečen z platnom oziroma tako imenovano cerado. Prosta bi pa načela Nejca, ki skrbi za ozvočenje, da mogoče vmes predno pridejo naši obračalniki, spusti še malce kakšnega glasbenega vložka, se pravi slovenski stroj, slovenski proizvajalec in slovenska glasba. Ты что, не понимаешь? Ты что, не понимаешь?
Ti se zajeti v dve podserije. To je pa star, ki zajema lažje kabine od 55 do 75 konjev in pa od 75 do 150 konjev. To je pa večja serija z dinamikom Žalj Komar. Ove star je zelo uspešna serija v Sloveniji, saj je primeren za vsestransko uporabo na kmetiji. Traktor je kompaktni vir, okreten, s komfortno in pregledno kabino, kar je zelo pomembno za samega voznika. Zmogljivo hidravlično žigalko je varčen štirivaljnim motorjem. Na njega je priključen obračalnik za štirimi vrtavkami, Spider 455 z zibljivim priklopom in z mehanskim zamikom od meje. Se pravi, če imamo mi obračanje od soseda oziroma od takšnega žita ali karkoli, se lahko zamik nagledi mehansko. Za razliko od 6-metrskega, kar bodo potem tudi fantje pokazali, ki je že na to drugem traktorju priklopljen, do tega pa lahko upravljate z hidravličnim zamikom, se pravi, kot iz traktorja ni potrebno biti gor ali dol. Tale Spider, 6-metrski, ko je ta drugi, zdaj že imamo tretjega obdelovalno, je od gospoda Zalaznika, meni je uradno. Naslednji pa, kot ga vidimo, je 8 metrov želove širine vlečena izvedba. Ta prve, ko smo imeli, so nošeni. Kaj to pomeni? Pri nošeni izvedbi rabimo večjo število, rabimo traktor močnejše izvedbe, če je pač nošen. Na tem, ko paliramo 8-metrske vlečene izvedbe, je pa možnost, da se zvrtanje pilje za traktorje. To pomeni, da potrebujemo manj moči traktorja. Tudi ta je iz Lukovišekega konca od gospoda Primoža Krst kupil ga lansko leto in tudi ta je prišel prijazno, da nam odpela demonstracija. Imamo te pet elektrokomand, je traktor za zahtevne uporabnike. Serija zajema tri modele, 95, 105 in 115, kateri je tudi pred nami. Že samo ime serije pa nam pove, kakšen menjalnik se skriva za njo. To je priročen 4-stopenjski menjalnik pod obremenitvijo, kar zlahka omogoči delo primerni prestavi, na cesti pa ponudi hitrost 40 km na uro pri znižanih obratih motorja za bolj ekonomično delo. Serija ponuja bogato osnovno opremo, kar zajema klimatsko napravo, delik zračni sedež, elektronsko upravljanje, zadnje hidravlike, Kramer drsni priklop, hidravlične zavore za prikolice in še marsikaj. Na dodatno opremo pa ne moremo spregledati udobne vzmetne kabine ter širokega izbora pneumatik, kar naredi traktor primerno za travniška, poljedelska in transportna opravila. Velik kot obračanja sprednjih koles pa omogoča edinstvenih 60 stopinj, kar naredi traktor izredno okretnega in primernega tudi za delo s prednjim nakladalnikom, kar vidimo, da je danes tudi pripeto gor na
Se pravi, ni čudno, da naši mladi fantje, naši kmetje uživajo v traktorjih in delo jim je pravi užitek. Seveda ne samo s traktorji, ampak tudi z našimi vseh stroji. Naši lokalkosti obračalniki, kakovost travne ruše je odvisna od dveh ključnih dejavnikov. Na tankosti obdelave kot hitrosti sušenja. Pomembno člen celotnega procesa je tudi učinkoviti obračalniki, obračalniki si. Dovršena tehnologija, enostavno upravljanje in lahko vidljivost jamčijo enakomeren in optimalen hitrost, zato se bo krma sušila hitreje in bolj enakomerno, tako kot se mora. In še nekaj, ko se odločate za nakup, naj vam povemo, včasih smo malce sitni, ko vas sprašujemo za mere oziroma vi hočete nekaj, mi vam pa ponujemo druga. Pri obračalnikih je pomembno manjše rezultate, kot so lepše obračanje je. Tukaj vidimo zdaj tudi za zamik. A ja? Bolj bele. Stare, ki prihaja proti nam, ima delovno širino 6 metrov, oznaka 615. Naj povem, da so 3 izvedbe. In sicer 615 od 106 na manjskim zamikom, prav tudi ne je 615 AF oznaka za hidravličnim zamikom in pa Speeder 600 Alpin. Prej, ko smo pristali na Pasquale gor za kosilnik, Alpin varianta, to pomeni vse za hidravlični teren. In vse, kar je Alpin, je tudi precej lažje. Se pravi, če gledamo tale obračalnik 6-meterski, ima težo nekje 740 kg, Alpin varianta je pa malce lažja, s tem, da je možno tam samo mehanski zamik od meje, ima pa nekje okrog 540 kg. In če gledamo tega, ko se je zelo mimo meni odpeljal z vlečeno varianto 8 metrov delovne širine, imamo tudi umnošeno izvedbo 8 metrov, ampak tukaj pride teža je že okrog tone. Imamo pa potem še večje 11 metrov delovne širine in pa delovne širine 15 metrov. Vse naše te kombinacije, vsi obračalniki imajo, kako vidite, barno kombinacijo teh žbic črno-rdečo, ne zaradi modne muhe, ampak so leve in desne te žbice. Vse so pristrižene na koncu, centimeter pa pol na notranji strani, se pravi, da travne ruše ne poškoduje, žbic ne lomi. Stroji SIP so dobili veljavo na velikih trgih. Včeraj mi je poslal kolega, zdaj so delali v Avstriji, imate tudi na strani YouTube gor, firma Landwirt je delala primerjalne teste in tako kot vedno so se pokazali zopet odlično in čudovito in zadovoljni smo. Kajti moramo vedeti, pri nas je kvaliteta, zato je tudi naš obstanek, se pravi, kako sem na začetku omenjal, že 63-letna tradicija naše firme, moramo se prilagajati vam, našim dragim kupcem. Tako sem prej omenila, na koncu se bomo pogovorili, možnosti so zapisali za ponudbe, za informacije o cenah in pa vse tegobe, kar vas drži. Tudi, če imate kakršnekoli probleme, vedno poudarjam, dajte nam povedati takoj. Jaz vem, da ko vi kosite ali obračate ali zgrabljate, ste odvisni od vremena. Ampak, če karkoli narobe, vem, da si tudi sami popravite. Dajte obvestiti potem nazaj v SIP, kajti garantija se vam prizna.
Mi vemo, da ste odvisni, še enkrat ponavljamo od vremena, da tisti trenutek ne morete čakati, da pride nekdo popravlja, da si to uredite sami. Pokličite vsi, zato ker mi potem ne dobimo nobenih povratnih informacij, če karkoli narobe. No, omis je šel z njegovim traktorjem Pasquali priklopiti še čalnik za hrib delovne širine 3 metrov in pa potem še pride tračni obračalnik. Naj povem, da še manjši na 4 vrtavke je tak predstavljen pristop. Je sprememba na njemu, kar poznate, ima en krak več, se pravi, da je 5 krakov, priklop je malce drugačen, prva in druga kategorija na priklopu. Možnost hidravličnega ali mehanskega dvigovanja vrtav. Tamle dol je pa na enem zetorju na parkirnem prostoru tudi prijazen lastnik gospod Avdal nam pripeljal pokazati še, vendar danes ne bo delovanje, ker je pač na zetorju, danes imamo na Holende, a ne, pripeljal pokazati, kako izgleda ta novi model Spider 400 up z vodnim priklopom. Pri vodnem priklopu je pomembno pri 400 Alp, da imate, če imate veliki teren, še dodatno zopremo vlažilce. Kaj to pomeni? Ko ste v hribo, pirete v ovinek, da je lepo za traktor. In pa možno dodatno vreme še dodatno podporno kolo. Predstavljega imamo v naslednjega, ima traktor in Holland in sicer izložila eno roto s traktorjanikom, vsak 400. Naši zgradljanniki od 3,60 m delovne širine naprej imajo modularno zgradbo rotorja, to pomeni zaprti sistem, ne prije noben kamenček, noben prah zraven. Imamo patentirano SIP tandem podvozje, kaj to pomeni, vsako kolo, kot vidite, je na svojni nosilni palci in lepo kopira teren. Zgrabki kadar so in isto. Prav tako je ta zgrabljak ima pa prav pet na traktor, tako smo že prej menila, enorotorski zgrabljaniki, modularne zgradbe so delovne širine 3,60 m za 50 rok, 4-meterski 11 rok, 4,30 m 12 in 4,70 m 13 rok. Povsod je fajn zraven, če imate dodatno podporno kolo. Naj omenim, da je akcija podpornih koles od nakupu nošenega zgrabljanika. Drugače pride podporno kolo za veliko 360 evrov. Zdaj je še do konc meseca od nakupu, samo od nakupu zgrabljanika nošenega enorotorskega, je ta cena 122 evrov. Fino je, če imate to dodatno prijemo to podporno kolo, naredite le še lepše prilagajanje na trajk. Od enorotorskih se poslovimo in že imamo dvorotorskega, čeprav enorotorski je že tako daleč pred nami, dvorotorski 6-metrski. S katerim lahko delamo eno ali dva stranska zgrabka. Videli smo, ko je šel v transportni položaj, se ena kot druga vrtavka vidneta v zrak v višini 47 cm. Rotorji so pa tako veliki, kot so na zgrabljalniku delovne širine 3,60 m. Vedno se meri širina z zgrabkom skupaj, se pravi, tukaj dosegamo lahko eden ali dva oziroma tudi eden zgrabek od 3 pa do 6 metrov. To je zelo pomembno, zato ker kadar je manjša masa, lahko grete v krogo in potegnete skupaj 12 metrov parcele. Če še gremo nazaj na enorotorske zgrabljalnike, s 4 dvojnimi vzmetnimi prsti na nosilci, rok zagotavljajo enakomeren razprost in hitrejše sušenje. Zaradi gibljivega priklopa
so izredno okretni, optimalno sledijo traktorju ter imajo majhen obračalni krog. Med delom se odlično prilagajajo terenu, posebno podporno kolo, kar sem že prej omenila, da je opcija, pa poskrbi za natančno zgrabljanje tudi na valovitih terenih. Enostavna nastavitev višine vzmetnih prstov, kar iz kabine omogoča večjo produktivnost in delovne hitrosti. In kako naši fantje velikokrat radi omenijo, včasih kje reče, ja pa mi je se kaj polamalo ali karkoli, fantje naši pravijo takole, bolje da ostane mogoče kakšna travica na samem travniku, kot pa da spustite pregloboko, da nimate prave nastavitve samih teh žbic, odmika od tal, in da imate potem v krmi cel kup nečistoč, kar potem tudi vpliva na samo mleka. Se pravi, prave nastavitve, kar koli potrebujete, naši fantje so vam vedno na voljo. Tudi ko imate stroj doma, če ne vete kako nastaviti ali kar koli, če ste že pozabili, na... Če... Malce problemov imamo z... Aha, bože. Fantje so vam vedno na voljo na naši spletni strani, pa imate telefonske številke, se pravi tako nas prodajalcev, kot tudi serviserjev. In za mano tračni obračalnik velikine 2,30 m. To so ti tračni obračalniki, najmanjša delovna širina je zdaj 2,30 m, po 4 pare prstov. Z njim lahko eno stran obračate, drugo zgrabljate. Novost pri teh zgrabljalnikih je v krogu gibljiv priklop, možnosti prve in druge kategorije priklopa. Največ prikov Srbija, Avstrija, Švica za hribovine. Ima po 4 pare vilc, ojačanje kompletno, ojačano so vsi tile nosilci in pa kompletni model. Se pravi, delovne širine 2,30 m, 2,50 m in 2,70 m. Seveda je pa pomembno, če imate za čelno obračanje oziroma zgrabljanje, da ker je možno dobiti na 540 tisoč obratov in pa za ospredaj ali ozadaj. To morate prej povedati, da vam tudi pripravimo takšen stroj, da ga dobite ven iz tovarne. Je pa tudi samo delo pomembno od samih strojnikov. Včasih se mogoče zgodi, se vete, veliko ljudi tule gledamo, pa mogoče malce treme, pa napravi svoje. Vendar mislim, da so vsi tile naši demonstratori danes tako izurjeni in to in vidim, da poteka vse skupaj v mulo, tako da vsaka jim čast. Mogoče še danes snimamo pred... Tukaj, samo na kodakne prikolice. Što je lepo delamo prikolice, mnogo jih odkri 7, 22 in 26 kubikov. Možno jih je dobiti za 8 ali široki kolotipa, se pravi, če imate prikoliti teren, široki kolotip, ko pride pol prikolice not, kolesa od zunaj. Vse prikolice so opremljene z po 9 noži, kar vam reteže nekje na 14 cm. Možnost je, da može zavitati ven ni odkrati. Opremljene z hidravličnim dvigom grobina, hidravličnim dvigom priklopa, imajo hidravlični dvig strgalnega dna in pa od zada je vrata hidravlično odpiranje in zapiranje. Tako sem prej omenila, vsi stroji so opremljeni z dvoletne garancije. Ja,
Mogoče še naj nadaljujem, da pri Novogorskem državljaniku imamo tu 30 minut. Upravi 6-metrskih metalov tega tega ali makranske zraka. Mogo se vidimo na to, kako se vidimo v zrak 540 metrov, kaj se je namenila. Je tudi manjša izložba mečenega Novogorskega, kjer je šlojna 4 metre 30. Se pravi, to vidno pride prav na tistih kritijah, ki imate več traktorje oziroma Potem od dvorotorskih zdravljalnikov imamo tudi z sredinskim zdravkom delovne širine 7 metrov in 8 metrov pa pol. In pa novost je bila tudi predstavljena zadnjič na Polzenu in še pred tem na selu Hanover, delovne širine 10 metrov. Rekli bote mogoče, za kam se vse to prodaja. Tako kot smo omenili, naši največji izvozni trgi, če omenim Evropo, Avstrija, Švica, Nemčija, Nizozemska, prodajamo se od Nove Zelandije, Avstralije, Kanade. Na vseh teh trgih se kažejo tudi zanimanja za večje stroje. Vse, če že gledamo tole parcelo danes, bi bilo prav hecno, če bi imeli stroje z manj delovne širine, oziroma gospodarjo bi bilo kar malce dolg čas, bi se kar naveličal že voziti na vse od A do Ž. Gospod Rijem sprosta bi za nekaj besed osipo, ampak lepo prosim, samo lepi. A neš kritizira ena? Ne moramo povedati čas, tudi kaj što slabo, a ne? Drugač pa ja. Kupujmo domače, saj, dej so se že kar precej poboljšali. Ancajt so imeli vse material, dej pa mislim, da grejo kar lepo in s drugim firmam. Ja. Tako je, moramo po prvic povedati, a ne? Če ni zadovoljen, ni zadovoljen. Če smo zadovoljen, smo zadovoljen. Drugač trenutno smo zadovoljen, kar imamo. To sem želela tudi slišati. In gospod Gregorc, ki je danes tudi pripeljal sem dva kosilnika, doma ima tudi zgrabljalnik 8 metrov pa pol sredinski zgrabek, trosilnik hlevskega gnoja 12 tonc, od katerih še bom potem malce več povedala. To je moj kupec, ki vsako leto na sejmu nekaj kupi tak, da vsak stroj, ko pripeljem tja, en stroj vem, da mi ga bo odpeljal potem domov. Ja, dober dan želim vsem skupi. Veliko je že Ivanka povedala, kako, kaj, kje. Se je pa prej zmotila, kaj je rekla Gregorci Sneber. Mi smo iz Zadobrave. Res je, da imamo vaše stroje doma, od kosilenc, obračalnika, trosilca, zgrabljalnikov pa take stvari, kar v uporabi že od nekdaj. Včasih so bili te stroje malo slabi, zdaj je pa kvaliteta kar bistveno boljša. Od barvanja do obstojnosti in vse take stvari. Pa tudi prej sem že nekaj umešli šel, je gospa Ivanka rekla, da so še druge prednosti. Tudi jaz bi jih povdaril, od servisne službe, bližina, trgovin in dostopnost rezervnih delov, vse take stvari. Tako da, kdor se odloči pa nabav te zadeve, te stroje, mislim, da naredi napake. Hvala. Hvala tudi gospodu Gregorcu za lepo povedane besede. Naj še mogoče povem, ko ga že imam tule ob sebi, sem se spomnala, ni tudi vsako leto, ko so sejmi ali Hanover ali Bologna, Italija, peljemo nekaj naših trgovcev in pa nekaj naših zvestih kupcev. Tako da, kdo ve, mogoče bo pa sreča letos namenjena tudi komu od vas tukaj danes prisotni. Pa da vidim, mogoče bi tudi iz kmetijskega centra Lah povabila gospoda Laha za kakšno besedo, kakor sem omenila kot častno občan občine Komenda, predsednik Koreniškega kluba, naš prodajalec, verjetno bo tudi vas on pozdravil in vas povabil oziroma vam povedal, kdaj bo otvoritev te trgovine, ko vsi tako čakamo, ker zrave ne samo da trgovina, ampak je tudi gostilna. Dobar dan vsem obiskovalcem in tega menstruacije. Sem zelo vesel, da obiska
in toliko obiska ima tudi veliko vremena in na takvim terenu, hrbovitem, da se res lepo dela, da se vsi postavi tudi pokažejo, da so res super stroji in kvalitetni stroji. Nekako so časi rekli, da uvoženje vse ne boš, jaz pa pravim, da ni. Tudi časi, ki si za tuje firme delal, sem dano je, da tista voda delo se je posipu, ja, je pa krone, ali pa glas, ali kon, delo se pa se tam. Pol je pa delna sila, da to je drago, se ljudi so še pa na osvod, tam ti se neš. Tako jaz pravim, ti že predajam na 22 let, ti si upravljam, in ga res v Slovenija, največ podamo, to je bila trgovca. No, nov center je že dolg, daj delamo ga dolg, veselir se že lahko, pa kar močakamo, zdok imamo še doma, pa tudi, če imaš doma se v tuji službi, če pa da vrtaš, pa pa i te. Kada je to, pa, niso tu drugi problemi, zemljišče, prepis, dovoljenja in to res, da smo mi pregovoljenja to načekali, je to trajalo 3 leta. To da še sem mislil, da v reki boš, ki smo stojni Slovenije, pa še slabi te prego. In naš toljce čakate. Jaz pravim, bomo temu mesecu bomo to odprli tak, pa ostali. No, glasni tudi bomo mi, da se vse ne zdi, da se bo tiste stvari, ki jih mi prodajamo na tuto zemlje, leva držav, če pa jih ne roga, da spolavo ti izdam, bo pa tudi naslednji dan, ko da se bo prodil, da bo vse naše kupce zdravljeno. Hvala gospodu Lahu, se pravi vabljeni v novo otvoritveni center. Ob sami glavni cesti, ko se peljete iz Komende proti Brniku. Takole, naša predstavitev gre kraju. Še enkrat prav lepa zahvala vsem, ki smo danes tukaj, se pravi vam obiskovalcem, kmetiji za Laznik, ki so imeli zelo 2 dni oziroma malce več s nami kar nekaj dela in verjetno kakšni sitnosti. Hvala strojnemu krožku Domžale, ki je pripravil vse to. Hvala vsem lastnikom, ki so pripeljali stroje, da smo oddelali to, kar ste danes lahko videli. Hvala vsem demonstratorjem. Upam, da nisem koga ven spustila. Se pravi, hvala vam, ki ste prišli, kajti za to, ker ste vi prišli, smo tudi mi danes imeli kaj pokazati in povabila vas bi, da se boste predstavili, se pravi, gor na domačijo za Laznik. To je iz moje leve strani. In še enkrat naj pozdravim med nami naše kupce iz Turčije, Danske in iz Švedske. In mislim, da si tale predstavitev zasluži en aplavz. Hvala vam. Še jaz se bo zahvalil v imenu strojnega krožka Domžale, tovarni SIP, kmetijskemu centru Lah, ki nam je tudi finančno malo pomagal, ITRO, pa vsem obiskovalcem in vas vabam, da se udeležete gor pri Hudman na Doriž. Hvala lepa. Mogoče sem pozabila, oziroma na začetku sem tako omenila, hvala tudi predstavnikom iz ITRA, ki so danes si vzeli čas in so nas prišli pogledati kljub gužvi, ki jo imajo. Vse vete, kosi se, dela se, ampak druženje SIP-om pa oni odpovejo nikoli. Se pravi, vabljeni zelo gor, vabljeni tudi k nam v SIP in pa na vse sejme. Hvala vam še enkrat. Oh, cool.
Gracias.